Če ste diplomirani inženir strojništva ali elektrotehnike, če vas zanima vzdrževanje letal in helikopterjev ali zagotavljanje stalne plovnosti, potem ste pravi za nas. Pridružite se nam. V 153. letalsko-tehnični eskadrili ti ponujamo delo letalskega inženirja. Na začetku bi delo izvajal v naši letalski organizaciji za vzdrževanje zrakoplovov in v organizaciji za spremljanje stalne plovnosti. V nadaljevanju kariere bi se glede na potrebe službe in tvoj lastni angažiranosti dodatno specializiral za določen tip zrakoplova. Za vzdrževanje in pripravo letalskih bojnih sredstev delal kot specialist za neporušne preiskave materialov, izvajal nadzor kvalitete in spremljal letalsko varnost, sodeloval pri nadgradnjah zrakoplovov ter podobno. Da pa bi lahko uspešno začel samostojno izvajati delo letalskega inženirja, te po uspešno zaključeni šoli za častnike napotimo k zunanji izobraževalni organizaciji na pridobitev splošnega teoretičnega znanja iz letalstva. V nadaljevanju je potrebno pridobiti 3 leta praktičnih izkušenj, ki jih pridobiš z rednim delom v naših organizacijah in opraviti še usposabljanje za konkreten tip zrakoplova. Ko izpolniš vse omejeno in pridobiš licenco za vzdrževanje zrakoplovov ter izkaz vojaško-letalske tehnične usposobljenosti za letalskega inženirja, lahko prišneš s samostojnim opravljanjem dela v 153. letalsko-tehnični eskadrili. Pridruži se nam. Yeah!